Na Sunshine Bori sem sva na Vrhniški tržnici. Sva na lovu za ekomojstrom. Zanima naju namreč, kako se ekohrana sploh pridela. Pridite z nami, pa boste videli. Wow, enega sem ujel. Wow! Pravila so enostavna. Kdor pove več pravilnih odgovorov, zmaga in gre naprej v finale za naziv ekomojster. Obstaja veliko razlik med ekološko in konvencionalno pridelavo hrane. Katere razlike znate našteti? Obstaja pa še ena velika razlika med njima. Katera? Z nami sta Goran in Renata. Obstaja veliko razlik med ekološko in konvencionalno pridelavo hrane. Znaš našteti razlike? Ja, ekološka hrana nima pesticidov, nima gensko spremenjenih organizmov. Gnojil nima dodatkov za neko rast, verjetno, ne? Uh-huh. Ja. Kako bi preživeli? Ja, sigurno se pasejo na travniko, ne? Pa jejo zdravo, dobro travo, recimo. Obstaja pa še ena velika razlika med njima. Katera? Mislim, da je tisti zeleni znakec, ko ima listek na sredini gor. Dale? Ja, ta. No, to je znak Eko kmetijstvo Slovenija in je na vseh produktih ekološkega izvora in nam sporoča, da gre za produkt slovenskega ekološkega kmetovanja. Tako, zdaj veste tudi vi. Znaš mogoče našteti, kaj so razlike med ekološko pa med konvencionalno pridelavo hrane? Ja, da je predelana brez kakršnih koli lahko topnih mineralnih gnojil, to so na primer pesticidi, pa so predelani bolj naravno, ne? Pašna reja, pa brez kakršnih koli dodatkov. Super. Pa, kaj bi še tako bilo? Staja ena velika razlika še med njima, mogoče veš kakšna? V oznaki eko in bio. Ja, drži, mogoče veš, kako zgleda? Zgleda pa zelena, z zvezdicami. Ja, drži, v obliki lista. No, to je eko znak kmetijstva Slovenije. Odgovori so prešteti! Zmagala je Renata! Renata gre naprej v finale za izbor ekomojstrice. Zato nas spremljajte še naprej. In odkrijte, kaj vse se skriva za ekoznakom Kmetijstvo Slovenija.